Torej smo tukaj pri treh mizah. Povej mi, zakaj so namenjene te tri mize, ki so tako odmaknjene, oziroma rahlo odmaknjene od vseh ostalih? Te tri mize so v bistvu namenjene mladim vinarjem, tako imenovanim stajočim zvezdam, ne, kot smo jih na festivalu poimenovali. Je pač neka možnost promocije, ki jo daje organizator, tisti, ki pa začenjajo z stekleničenjem, ne more reči, pa se pojavljanjem na trgu. Koliko časa si ti na trgu? Jaz sem v tečnem vini, je to moje prvo leto dejansko, ne, se pojavljam na trgu, drugače smo pa na trgu nekje od leta 91 z odprtimi vini, z vinogradništvo se pa ukvarjamo že 32 let. Kje si bil pa prej? Prej sem hodil v šolo, študiral, kje sem delal na Vinokopru. To me je zanimalo. Je rabil nekaj cajta. Ja. Kaj si delal na Vinokopru? Na Vinokopru sem delal kot enolog, 3 leta in pol. Torej, tako mlad je že enolog bil na Vinokopru? Ja, mlad, nisem spet toliko mlad, ne? Ja, no, vse izgledaš, kaj sem. Smije dosti repoška, ne? A, smije dosti repoška, torej, a. To je mi lesnica wine bara v Izri, torej v centru, na Mancioljevem trgu, je tako? Ja. Tako. Mene zanima, kako je z wine barom? Je to obiskan lokal ali je še vedno nek tabu za ljudi? Ne, ni več nobenih tabujev, ker ljudje vedno več poznajo vina in vedno bolj jih zanima ta vinska kultura. Pri nas pa imajo možnost, da preizkusijo veliko večino vin na kozarček. Tako da večkrat obiskovalci ponovno pridejo v bar, vsakič poskusijo drugo vino in se tudi vidi, da je kultura že kar na nivoju in da so dobro obveščeni. Mene zanima, če ki ste v Izoli, ne? Imate poudarek na istrskih vinih ali poudarek na slovenskih vinih ali na vseh mogoče, ne vem kako imate to? Poudarek je na istrskih vinih, zaradi tega, ker imamo vse domače proizvajalce, vse istrske proizvajalce, poleg tega pa že širimo ponudbo na brice, pivovarce in tudi ostalo. Torej na slovenska vina predvsem? Predvsem za enkrat slovenska vina, ko bomo imeli dovolj pomembno za sedmo slovenski vin, bomo začeli dobavljati tudi tuja vina. Kaj pa je več Slovencev? Je več obiske strani Slovencev ali več obiske strani tujcev? Imamo zelo veliko tujcev. Zelo veliko tujcev nas obiskuje poleti. To je posledica tudi turističnega razvijanja Izole ali samo pa to je čisto normalno? Vsekakor je turističnega obiska v Izoli to vedno do precej in ga je vsako leto več. Vedno več pa je zanimanja tudi za druge zanimivosti v Izoli, ne samo turistične. Tako da je precej obiskovalcev, ki imajo zdaj tudi stanovanja, ki se vračajo v Izolo ali pa si želijo kupiti stanovanje. Tako da niso izključno turistični obiski, ampak so tudi z nekim namenom. Še eno vprašanje, vaše najljubše vino, ki ni istrsko? Sauvignon od Čarge. Stikovno ali tisko? Ne, to je video izjava. Video. Ja, tako. Mene nekaj zanima, ste pravi, da ste bil na Mađarskem. Kaj so imajo slovenski vinari za naučiti od Mađarske? Kakovost. Vi ste tudi vinar, kaj z vašo kakovostjo? Primerljivi z Mađarske še zmeraj vredno, ampak glede na celoto. Kaj pa cene? Cilj. Cene? Visoke. Njihove ali naše? Njihove. Za naše moraš tudi nekaj šteti, če hočeš nek dobro. Kaj je torej njihovo precenjeno vino ali je naše podcenjeno? Torej, za tisto, kar sem probal, gor je bila cena na tisto kakovost razumna. Nekatera naša vina so podcenjena. Naprimer? Tudi moje. Odlično ima Cerol. Prosim. Mene zanima, kako to, da pijete bela vina, glede na to, da ste kraljica... Moramo kušati vse, ne? Morate ali želite? Želimo. Želim? Ja. In kaj vam je boljše? Rdeča kapljica, vedno. Teran sigurno ali kaj drugega? Teran, če postavim pri teranu. In recimo, da bi mogli zbirati med najboljšimi vini, ki niso z krasa. Ki niso z krasa? Rdeča ali bela? Ja, odvisno. Vaš izbor. Najboljše vino, ki ni iz krasa. Najboljše vino? Vam najljubše. Meni mi je všeč Refoško, ki ni iz krasa. Refoško. Ja. Čekaj malo, trta je ista? Trta je ista, ampak drugi okus. Dobro, to ne velja. Torej še eno drugo. Še eno drugo?
lahko rečem Merlot. Merlot? Dobar, ne vem bo. Ne vem bo. No, kraljica, zeljna. Kaj bi se? Kako je? Je v redu. Je v redu, ko se vam zdi festival? V redu. Super. Mene zanima, kiro vino vam je vam najljubše in iz vaše regije? Cabernet Sauvignon. Res? Kiri pa? Kiri pa? Čigav? Goriška Brda. Hvala. Torej, korenika, še ni istinski vinari. Mene nekaj zanima, vi imate en tak picigin. Kaj je to in zakaj je dobro? To je v bistvu kuve, beli kuve, fricante. Picigin ima zaradi tega, ker ščipa picigo. Je pa ena taka sveža varianta kot aperitivče. Tibor je končič, je tako. Mene nekaj zanima, vi ste bil pred 2 leti zmagovalec tega festivala, koliko vem. S kjerim vinom? Chardonnay. 2004. Kakšna je razlika med letošnjim festivalom in tistim pred 2 leti? V bistvu je podobno stvar. Zdaj, letos se je malo stvar razširila, več vinarjev je, več vzorcev, tako da tudi več obisk. Kaj pa konkurenca? Kaj skrivate za temi vrečkami? Za temi vrečkami skrivamo zelene, 12 različnih zelen. Zakaj pa? Zato, ker hočemo dobiti neko mnenje, množice, kateri je najbolj všečen. Zato skrivamo. A ja, da bi bili objektivno ali kako? Recimo temu tako. Recimo temu tako. Čigavi pa so, odkot so? Vsi so z Vipavske doline. Ja, in... Je pa vsi so v konzorciju. Čajte! Kjer odhaja. Čakajte malo. Sežel odhaja. Gospod Toni Govišče. Specialist na področju vin, mislim, v Sloveniji, med en, ki po mojem mnenju, zna najbolje opisati vina oziroma vino v kombinaciji s hrano. Saj kar berem vašega. Zdaj, mene nekaj zanima mnenje o letošnjem festivalu. Na prvi dan je zelo, zelo živahen. En kup ljudi tukaj srečaš, dosti vinarjev. Fantastično. Mislim, da je dejansko lep festival za 10. jubilej. Mene zanima, vi ste zagovornik vin, ki so više od 14 oziroma imajo visoko alkoholno vrednost. Ne, jaz pravim, da se ne treba bat vin, ki imajo več alkohola, ker alkohol ni vse, niti ali je visok ali je nizek, lahko bi tudi rekli, gremo na vina, ki imajo manj kot 11, važno je, da imajo harmonijo. Sem zagovornik vin, ki imajo harmonijo. Če je previsok alkohol in odzadnje ni telesa, je vino brez harmonije. Če pa je ta visok alkohol podprt tudi z enim lepim, razkošnim telesom, potem je vino popolno. Ampak veste, da je cviček najbolj prodajeno slovensko vino? Me čisto nič ne moti, verjetno tudi hamburger najbolj prodajena hrana. Ampak to ni vino za me in ta hrana ni za me. Prej bil jabučni sok, sigurno.